Aj to legalno. Ne, ne. Ampak, dajmo tako čez prste pogledati. Glanem, tako kot sem rekel, no Ilija še spi. Kao. Poskus številka 2 za namorje, da vidimo, če rata. Spet gremo v te konce, Crikvenica. Tam, ki smo bili lani, nam je bilo zelo, zelo všeč, tako da smo navajeni in da preživimo cel dopust dol, ne sam en dan. Taran! Evo ga, morči. Ne pa zihar, že tudi bolj topo. Pa naj se dopust 2023 zares začne. No, tokrat sem pa tudi jaz svoj bicikel vzel. Ovak, ta starga, ki je glih iz servisa, sicer gonilka je bila za zamenjati, imam zdaj v bistvu eno rabljeno gor, ketno imam novo, zobnike imam nove, pa tale insert, tukaj le noter, ki pride noter ležaj, je zamenjen, tako da, bp. Evo, naša previjalna miza. Kakšno polo? Ja, pa še več. Pač cigani. Joj, ti bo tako ležali, da bi malo se. Evo, prištuk. To je od včerajšnjega krsta, kjer je imel tale žabec krst, ne? Evo ga, drugi je pa tam leže. Norčije uganja. Ilija! Čokolino! Ja, bova skakala, ja. Ajde, pridi. Žabac, si zdaj krščenc. On je pa je klepetulja. Klepetulja, ja. Kaj pa ti pol, če je on klepetulja? Jaz sem pa vrabec. Dale je vrabček, vrabček. Ha? Kak je lušt, kaj non. Kaj je ti? Odala malo nogico v vodo. Odala malo nogico v vodo, da vidimo. Odziv. Čekaj, raj nekega bom, da ga bom skipal v vodo. Bom takole malo nastavil. Vodice. Ja. Eden že uživa. To drugi pa tudi. Kaj si pa ti tako bel? Ilija, kaj si tako bel? Ne. Kako prišli, kako Zdaj pa v vodo. Danes smo tako rekli, da bomo na plaži, zdaj le do, dokaj ne moramo v apartma, gremo malo prej v apartma, pol kosilo, pol popovdne. Ne bom neč rekel. Plan je, da smo na plaži. In gremo lepo v apartma, prespimo in tako nadaljujemo 4 dni. Testiramo Justovo kozmetiko. Jaz imam tudi osebnega mazalca. O, kako to dišije, ej. So neke nove kremice. Ker jaz vedno, ko smo šli na morje, prvi dan me je tako užgal, ker nisem žene poslušal, ne, da se treba namazati, tako da danes pa res. Bom poskrbela za njega. Evo, in iz plaže gledamo Učko. Sicer je malo predaleč, je šel gor, ampak mogoče pa bomo nekoč spodaj. No, Ilija, kakšna je voda? Vredu, kar. Vredu, glede, kar un, ka un športnik, ka veš, ka ne ve, kaj povedati. A je topla? Zelo? Ja.
A? Ja. Ja, se mečeva v vodo. Ja. V glavnem, voda je res topla, po mojem ima vsaj 5 stopinj, če ne več, kot zadnjič, tako da je še manj topla. In če je manj topla, pomeni, da ima vsaj 28 pa 29 stopinj, tako da bomo en dan malo zmeral tole. Ja, če pa res krasno. Ne, ne. Kaj, Elija, se greješ? No, Elija se greje, samo ne pogreti. Mami, en je pa omagal, je bil sitna, ne? Zelo za spančkem, ja. Bogi, panč. Bogi. Evo, eni so lačni. Kje imamo to? Ha? Vse sem že povedal, ne, od krsta. Da pa je spekel. Da pa to moja. Moram priznati, da je res ekspert. In tole je prav tako mesleno. Njam, njam, njam. Taran, kje smo pa zdaj? Jabolj. V Cekljenici. Evo, apartmaju. Evo ga. Tole bo za 5 noči. A? No, na tej poistli bomo vsi 4. Klele imamo pa kaj še. Hladilnik, ki moram to nujno nadati. In pa koparnica. To je to, zdaj pa iz avta v nosec, spet. Upam, da za 4 dni dovolj. Kuku, a? Spet na morju, zdaj si pa že velik. Elija, padem boš, no? Elija že polil. Taran, hladilnik je že poln. Vse imamo lepo hladno, ohlajeno. Še v dočeri, lejte. Pa tole. Njem, njem, njem. Štrukli. Jaz grem pa malo okolico raziskati. Čeprav je že poznam, tako da grem kele v breg. Snemal bom pa en drug dan. Dole res ne, ker še mislim, da je čez 30 stopinj. Pa sonce je gor, tako da lepše zjutri, ko je nižje. Tako da te drugič videl ta prekrasen vzhod. Pa razgled iz klej, iz hribov dol na morje in na vse otoke. Vroče je. Gledajte, kaj imamo tamle. Poleg pijače. Še besa. Gledajte tole. Tole se odpre. Obala. In ker Elija, Emanuel pa Jasmina še spijo, grem jaz hitro še v trgovino. Kupac tist, kar sem pozabil doma. In če si iskren, pa še kakšen sladoled za povrh. To pa zihar. Miller Klukca. Ugante, kaj je bilo iz Millerja. Dobar, ne plenice, ampak robčki za rit brisat, ne? Po previjenju. Pa... Pa sem še vzel. To je to. Zdaj pa še tjale. Lidl. Lidli so pa itak posod isti, tako da... Mislim, da ne bo problem najdeti. Čeprav med voda ga nimamo, pa pa je, da zdaj bo, kar je čisto redo. Ne, sej ni gužva. Drugače pa kleno to hladno, sem še prehladil. Še nam šel, ko je van. Tole je pa nujno, da prinesem. To bo to. In gremo polno nabasani s pivom, ki bo pasal zdaj nazaj. Pa malo eko sem, a ne?
teh 500 metrov sem rekel, že šel peč. Tako da, evo, fajn. No, ko prijemo, ko prijem nazaj, smo malo pregriznemo, pa pa na plažo. Kosilo. No. Nas oči razvaja. Ja, ni morsko, ne? Bo drug dan, ne? Ampak tako, za prvo silo, ne? Že na hitel. Je pa... Elijo prav nekaj slikam, oziroma snemam, ko je. Dobar? Bo, no? No, nekdo se je zbudil in prav, da ima best day ever. A ne? Aha. No, daj povej, kaj je, Manuel. Gung, gung. Ti. Oh, nuggets. Nuggets. Gsevit. Čas je, da jaz vzamem. Aha, kar sem kupil. A boš ali, ja? Ja. A? Ajde, čin. Čin, Elija. Pistacija. Zelo dober. To pocen. Ne sem to. Dober in pocen. Dostava. Hvala. Evo, tam pa tudi svoj sladoled. Štiri roke pojedu. Lejte to sitnobo. V žirafi bo nos odgriznem. A je dober sladoled, Elija? Ja. Kaki si si ga, le kakšen si? Moče plavec sem se najedil. Res? Kam pa zdaj? Elija? Na plažo. Ljudi je pa ogromno. Pa zdaj mi da nekaj povedla, a ne? Da, dod. Sva sama na plaži, a ne? Ja. Ja, kam greva zdaj? Pravo tu vodo. Skakat? Te videl, kako Elija skače? Ampak posnela na jo bo pol mami, a ne? Ja. Je prav? Ja. Da te videl, kako on skače, norček mali. No, da sta pa nadzornika prišla. Da vidimo, kaj se tle dogaja. Lega. Kaj zdaj? A na pomol pokazat? Ja. Evo ga, tja. No, en je že kar noter. Jaj! Mami! Kaj zdaj? Zdaj povej, kam bova zdaj. Skočila! Ja, pokaževa, kaj delava mi bova. Dela! Jaz bom prej. Bravo! Bravo! Orang sta, deca, ja? No? No? A bo? Pazi, kaj da si, ne? Bo. Pa še v plavanju sem zgubil. A ne? Ja! Je dobra? No, dej, ajde, pozobaj. Nenje? Težko bo letela po školki. Super je, edin ohlajena bi še mogla biti. To bo pa jutr. Midva greva pa na en špancir. Tukaj, ki smo lani bili v bistvu na plaži, klej, 100 metrov stran.
tukaj smo lani gledali krasen sončen zahod vsak dan in danes ga bomo tudi, verjetno, če bomo tako dolg. Kuku. No, da pokaževa, kaj gleda Emanuel. Gleda tole, ne, in si misel, kako sem jaz to enkrat dričal tamle dol. Pa plezal. Sam bo treba se še naučiti plavat, ne. No, zdaj sta pa še mami pa prvi sinek prišla na svoj račun. No, Elija, kam greš? Ajde, pridemi se, no. Pokazati, kako skočeš ti, a ne? A je tako? Ja. No, bejt. Mami, tam. Kje mami? Evo, mami, prihaja. Evo ga. Čist. Čist vesel. Prvo je treba pogledati, a ne, če kdo spodi. Ni, ni. Gas. Evo ga, a? Navijač. No, brcaj, brcaj. Ko ja? So kar valovi ratali, Lija. Runda number XY. Evo ga, korenjaka, Lija. Pojď sem. Bravo. A, kar sam. Da, lepo uživa. Ajde, Elija. Še enkrat. Evo, in krasno sonce. To smo čakali. Učka. In pa... Ne, če se bo videl. Aha, se vid, se vid. Most na otok Krk. In to je to. Dan nula. Začeli smo ga bistveno boljš, kakor prejšnjič. Tako da se nadejamo, da izpeljamo ta dopust do konca. Nač, da bomo šli počas gor. In še kakšen dan, ki je posnamem. Predvsem pa, ko sem tekel tjale gor, ker je res lep razgled, kot sem že prej rekel, tako da se vidimo v hribih.